Zahvala. Draga naša Berta, že dobrih 20 let je minilo od takrat, ko te je zaskrbelo, kaj bo s tvojimi pacienti, ki so v zgodnjih letih življenja preboleli raka. Če nam ne bi ti začela pomagati, se najbrž nihče ne bi zavzel za nas. Neskončno smo ti hvaležni, da je bila na tvojo pobudo ustanovljena fundacija Mali vitez, ki nas je povezala. Največ nam pomeni, da so se med nami stkala tako trdna, brezpogojna prijateljstva, saj imamo vsi za seboj podobno bolečo izkušnjo, o kateri je težko, a potrebno govoriti. Hvala za vse ure, ko si nam stala ob strani, hvala za nasvete in izkušnje, ki smo jih nabirali s teboj. Hvala za vso pozitivno energijo, ki si je še vedno polna. Hvala, ker si nas znala poslušati in slišati. Radi te imamo, draga naša Berta. Svoja doživljena sveta in razumevanja drugih je dr. Berta Jereb zapisala tudi v številnih knjižnih delih, ki so razstavljena na razstavi, tu na pisalni mizi, in sicer naslovi Moje bajže, Zejna in Robi, Moj brat, taboriščnik številka 96, Moji časi, kraji in ljudje in seveda knjige o Malem vitezu. Tako da resnično hvala dr. Berti Jereb, da te svoje razkošne svetove deli z nami, deli v knjigah in da nam je dopustila, da skupaj pripravimo tudi to razstavo. Kar nekaj sredinih zimskih poznih popoldnevov so preživeli skupaj, brskali po škatlah, preiskovali dokumente, se pogovarjali in obujali spomine, tako da je lahko na podlagi tega nastala ta čudovita razstava s tem lepim sporočilom in resnično hvala, dr. Berta Jereb, za to sodelovanje. Jaz se zahvaljujem seveda tudi celotni ekipi, ki je pomagala to razstavo pripraviti, tako tudi Mariji Vegi Pirc, se pravi, kar nekaj oseb mi je tukaj priskočilo na pomoč, ko sem iskala določene podatke ali pa ko sem še zbirala dodatna gradiva, predvsem fundaciji Mali vitez. Tako hvala Mariji Vegi Pirc, Marici Žižek, Jožici Anžič, ki je tudi tukaj, ravno tako pa tudi hvala naši Maji Kocjan za grafično oblikovanje, potem Roku Ketoju za oblikovno zasnovo, vsem razstave in pa seveda tehnični podpori in pa službi za komunikacijo. Tako da hvala za to deljenje svetov še enkrat, pa mogoče samo en kratek komentar, kako doživljaš to razstavo. Mikrofon. Ta razstava Moj svet. Ja, moj svet. Ta svet. Veliko je otrok, ki se ne rodijo v tako dobrih okoliščinah, v tak lep svet, kakršnega sem se jaz rodila. Ampak verjamem, da vsak izmed njih nosi v svojem seboj vse svoje žive dni, spomine svojega otroštva. Potem gremo pač v širni svet, ki je zahteven in krut. In ko se vrnemo domov, če ta dom še najdemo, je ta svet, ko se nam izhaja življenje, zelo majhno. Stanovanje, pogled z balkona, sprehod z kojco do Valvazorjevega spomenika in spet domov nazaj. No, ampak velika zahvala gre vsem za ta dan, ki
ki je edinstven. Zato moram biti zanj zelo hvaležna. Za vsak dan sem hvaležna, za tega pa še prav posebej. In da mi je bilo omogočeno, se zahvaljujem vodstvu tega muzeja, zahvaljujem se Tanji Rosenberger, ki je si dala veliko dela z mojim zapletenim in dolgim življenjem. In hvala vsem vam, ki ste tukaj in ker me niste pozabili. Hvala lepa. To je to, kar nosimo s seboj. Ja, seveda. Vsak nosi svoj svet. Švala me je novinarka. Kaj bi komu svetovala, da bi spremenil ta svet? Ja, da bi bilo boljše. Vsak bi že itak rajši bil še boljši, kot je. Ampak to tako težko uspeva, ker je vsak nazadnje le zadovoljen sam s sabo in misli, da je boljši kot drugi. Ampak res je, da imamo Slovenci v marsičem, ker smo majhna dežela, možnost, da smo boljši kot drugi. Prav v tej svoji stroki to vidimo. Velikokrat smo zadovoljni, da je tako, da dosežemo to, kar dosežejo drugi. Ne vidimo pa možnosti, ko bi lahko bili boljši, kot smo drugi, prav zato, ker smo majhni. In to se je pri mojem malem vitezu pokazalo, ker smo lahko imeli direkten stik z vsakim posebej. V velikih državah to delajo ankete in se na njihove odgovore vračajo s papirji. Mi pa lahko vsakega osebno pozdravimo in to bi morali še bolj ceniti, kot cenimo. Hvala lepa. Mislim, da je nepozaben. Prosite. Hvala gre vam. Obiskovalce vabimo, da si ogledajo razstavo. Vabimo jih, da se med seboj pogovorijo, podružijo in v pritličju imamo tudi nekaj pripravljenega za boljše razpoloženje. Hvala lepa. Hvala.